centru za živali Moste se med čakanjem na veterinarja vedno vname tudi kakšna zanimiva debata, tako med ljudmi kot med živalmi. Tamaskan Ma je vsekakor zelo simpatičen in zvedav pacient. Tu je Maj, pas me Tamaskan, star je 10 tednov. Za njega sem se odločila že približno 4 leta nazaj, ker so me vedno fascinirale te bolj volčje pasme. Prednost te pasme pred recimo drugimi volčjaki je pa to, da se jih veliko lažje da vzgajati, ker nimajo te agresije, v bistvu nimajo toliko procenta volka, vse ponavad imajo zelo nizek procent in niso toliko problematični, ker recimo češko-slovaški volčjak ali pa kakšne druge vrste, no. Ker izhajajo v bistvu iz polarnih pasem, v glavnem iz Huskyja, Malamuta, nekaj tudi nemškega ovčarja. Zjutraj se kar zgodaj zbudimo ob 6, da ga dam prvič lulat. Gremo vsi trije na sprehod še z drugima dvema kužkoma. Pol se malo igramo, pol dobi zajtrk. On mora še 4-krat na dan jesti, ker je tako mejhen. Veliko dneva prespi, veliko se igramo, ampak zdaj še v glavnem dosti počiva. No. Takrat, ko pa ne spi, se pa zelo aktivno igra in tudi s kužki se igra. Tako da. Ga pa ne morem tudi še kaj dosti prav zunaj sprehajati, ker še ni bil pač 3-krat cepljen, tako da moram počakati na to. Doma se super zastopijo, se vsi igrajo. Tisti višavski terjer je star že 14 let pa pol in se zdaj z njim obnaša, kot dojenček. Zelo sta se dobro ujela, no, s haskico pa tudi psičko. Tako da so ena taka družinca zdaj že. Danes pa prišla na prvi pregled veterinarski. Veterinarka Petja Frangež bo sprejela Tamaskana Maja. Domovina Tamaskana je Finska. Načrtno vzrejo so začeli leta 1981, pod tem imenom pa obstaja od leta 2006. Ustvariti so želeli zelo inteligentnega in delavnega psa, ki bi bil podoben volku. Uporabljajo ga tudi pri iskanju in reševanju ter kot terapevtskega psa. Zelo bomo mi dve naredile prvi pregled, a ne? Pa boš ti malo zobke pokazal in vse ostalo, koliko je star? 10 tednov danes. 10 tednov, ok. Pol prvo cepljenje da že skusala, je verjetno pa rejcu. Ma so rekli, da je bila kakšna reakcija, kaj je tako? Ok, pa mogoče 14 dni še enkrat. Ponovimo. Da se boš ti zdaj malo na mene skoncentriral. Pejte, bomo mi tako malo zobe pogledala. Ok, zobki začnejo izpadati pol pri 4 mesecih naprej, a ne pa tam do 7. meseca ponovati izpadejo, pa novi zrastejo. Tako da pri manjših pasmah treba biti pozoren, da dejansko vsi mlečni spadajo, ne? Čakaj. Ok, sam za sekundico bi poslušal. Proti parazitom je kaj dobil? Je dobil, ja, prejšnji teden nazaj. Aha, ok. Pa prej na 14. Pa prejcih tudi na 14 dni. Ja. Zdaj, za mladičke je pomembno, da dobijo prvič pri 14 dnevih, potem pa na 14 dni do konca zadnjega cepljenja. Čakaj, v redu je, no? Hiter bo min. Hiter bo min. Hiter bo min. Ja, lej, kar je. Hiter bo min. Temperature ni, no. Lula kaka normalno? Ne. Da bi imel kakšne krče ali pa kaj tazga, kakšno bruhanje? Tudi ne. Nič. Ok. Pa tudi pri samčkih je pomembno, da pogledamo, če ima jo oba moda. To je zelo pomembno, sploh za tiste, ki hočejo imeti naprej, ki so pasamske. Živalce. Zdaj, kam si jih pa ti skril? Ja, so še ti smečke, ne. Ok. Jaz sem jih zanč pomizati pa tako. Ja, se enega najdem. Ok, zdaj pa druzga. Druzga pa tudi komi. Oba ima, no, tako. Zdaj, če ne bi imel, v tem primeru se pač svetuje kastracija, zaradi tega, ker psi, ki imajo za ostalo modo, zdaj lahko je v ingvinalnem kanalu ali pa prav v trebuščku noter, ne, s časoma lahko zrastejo tumorske celice in potem imamo večji problem, kot kar, če rešimo stvari na začetku. Ne. V prvem pregledu pri doktorici Peti Frangež bo v centru za živali Moste veterinarska tehnica Katja Potokar spregovorila o tem, kako lahko doma sami preventivno pregledujemo svoje pse oziroma na kaj moramo biti pozorni.
Neč, evo, zdaj bomo pa še mečkam povedali, na kaj mora biti lastniki pozorni, ker ogromno lastnikov ne ve, da je fino kuška doma navaditi na to, da se mu gleda ušeska, da se mu gleda oči, spremlja zobke, da ga je včasih fino tudi malo uščipant, malo stisant, malo takole in seb dvigant, pa držati, zaradi tega, da se navadijo. Ko pride enkrat situacija, ki je treba iz razno raznih situacij do veterinarja, nastopijo problemi, ko kuški niso navajeni. Lastniki enostavno rečejo, ja, pri nas tega ne pusti, ne dovoli nam, ne, pač ne moramo nič delati z njim. In potem je problem. In je treba kuška pomiriti zaradi čist brezvezne stvari. Tako da fino je, da se ga že doma navaja na take situacije. Se pravi, v tem primeru recimo bomo pogledali majko do ušeska. Ušeska morate dvigati, pogledati, on ima sicer pokončne pri tistih kuških, ki imajo klapaste, se jih dvigne, pogleda, on ima lepe rožnate, se tudi povoha, ne sme biti nobenega vonja po kvasovkah, nobene črne usedline. Tako da to so pravil, pač taka ušesa, ki morajo biti. Potem, kar se učk tiče, enako. Potegnemo takole beločnico dol, mora biti lepa rožnata, ne sme biti bela ali rumena. Zdaj, recimo, če prija do kakšne nesreče, pa pogledate učke, da ga, ne vem, zbije avto, pogledate učke, vidite, da je bela, pa potem še dvignete takole dlesen, pritisnete iz prstom, pritisnete s prstom na dlesen, če radartuje belo, je kar kriza, ker so to lahko znaki notranjih krvavitev, pa je treba pol čim prej do veterinarja. Tako da, to je to, tudi rumena barva beločnice ali pa tlele potem veznice ni primerna, ne. To, kar sem že pokazala, se dvignajo dlesni, a ti pa zdaj itak vse drugo počel, ne? Ja. V glavnem, dlesni morate dvigovati, kuža vam mora kadarkoli pustiti, odprete gobec, da greste s prsti v gobček noter, on je sicer še toliko majčkan, da ima še kar nekaj mesecev možnosti, da se to vse nauči. Je pa tudi potem, kar se zobkov tiče. Kuški ponavad med četrtim pa šestim mesecem zamenjajo zobke. Tako da načeloma jih pojejo dol, jih lastniki niti ne najdejo in jih pa vseeno po tleh pobirajo potem. Tako da dojenčki jokajo, kaj jim rastejo zobki, kuški pa grizajo. Tako da takrat je vedno treba delati menjave, recimo če grizajo roke, da daste drugo igračo, da ponudite kakšno bikovko, da preusmerjate pozornost. Potem krempeljčki, to je večno vprašanje lastnikov. Jaz nekako vedno rečem, da krempeljčki so predolgi takrat, kadar mi slišimo psa, ki ga pokličete. Če pride tik, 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 se pravi, da je treba mečkam pogledati krempeljčke. Niso že vsi krempeljčki za strišt pri mladičih, sploh tam nekje do 6., 7. Meseca je včasih največkrat, no, sploh ni nobene potrebe. Fino je, če se kušku naravno recimo brus kremplje. To je tako, da recimo greste na asfalce, igrate s kakšno žogo, kakšno borbeno igro, da on ka prašiba, da se v bistvu zabremza, da se ustavi. Edino, kar je, morate paziti na tale notranji peti krempeljček, takole na tega, ta pa nikoli ne prije do tal in velikrat pri majhnih kuških zraste tako nazaj in se obrne noter in začne nazaj v tačko rasti. To je pa problem. To je pa potem začnejo kuški šepati, lastniki pridejo zaradi šepanja, na koncu ugotovimo, da je praktično krempelj tist, ki je problematičen. Kar se tiče samih blazinic, zdaj je on še mejhan, ima še take luškane, ima še čist take mehke blazinice, še nima nobenih grahastih pa tako naprej. Tako da po zimi recimo pri takih blazincah je treba paziti, morate biti zelo pozorni, da ko greste ven, je fino, da prej blazince namažete s kakšnim vazelinom, s kakšnimi kremcami, da ne poškoduje jih sol, a ne? Poleti je pa tudi tako, če vi ne morete hoditi bosi po asfaltu, tudi psa ne voste po asfaltu, da se sprehaja, zaradi tega, ker imamo dosti primerov poleti, ko pridejo in imajo čisto vse na vseh štirih tačkah, vse blazince popečene. Paranalka je pa ob ritki. Jaz najrajš pokažem, če je recimo tole anus, na vsaki strani je takole, na vsaki strani iz notranje strani je ena žleza, temu se reče paranalke. Pri kušku je tako, če ima čvrst kakac, da je tak, da se ga da pobrati, ko gre kakac ven, se tekočina iz teh paranalk zraven lepo stisne ven. Če je pa kakšna driska, kakšna alergija, se pa tekočina noter nabira in to rata, ko najprej kukar mozolček, pol pa kot tur in to kuške blazno boli.
To si probajo sprazniti tako, da se usedejo na rito in se drajsajo. Občasih pa tudi zavoha lastnik tak vun po gnilih ribah. To je v bistvu ta pokazatelj, da so paranalke problematične in je tu treba iti čim prej do veterinarja, da se to preveri pa tudi po potrebi sprazni. Mladičkom, kar se tiče notranjih parazitom, je definitivno fino do enega leta dajati enkrat mesečno. Se pravi, do 2 mesecev morajo biti razgliščeni že 4-krat na vsake 14 dni. Pri 2 mesecih, ko grejo v nove domove, pa potem do 1 leta enkrat mesečno, ker je skozi nosek odleh, rita v luft, poberemo vse, kar koli imamo pred nosom in je to to. Potem pa naprej na 3 do 4 mesece, edino poletje treba paziti. Za srčno glisto. V roku 1 meseca, ko se vračate z morja, se da še proti srčni glisti, tako da takrat se gre do veterinarja, dobiste tabletko in je to to. Za zunanje parazite pa tudi, no, obvezno je, da je kuža zaščiten skozi celo leto, tudi po zimi načeloma klopov ni. Če je temperatura tudi čez noč recimo pod 0, pod -5, bolhe so pa skos. Zaradi tega je največ problemov z bolhami ravno po zimi, ker lastniki mislijo, da ni nobenih parazitov, nehajo dajati in je potem tam nekje februarja, marca imajo pa cele invazije.